Tu imamo predstavljeno prototip projekta, ki smo ga delali pri predmetu mikroprocesorske sisteme. Namen projekta je bil izdelati nekakšen mehansko, rečemo, kroglo, ki bo se vrtela po treh oseh, vrtela bo tri RGB LED diode, s katerimi bo možno izrisati ali izpisati kakšen 3D tekst. Tu vidimo prototip, imamo Texasov driver TLC5942, ki krmili tri RGB LED diode, tu vidimo določeno sekvenco. Potem imamo glavni mikrokrmilnik, ki vse kontrolira, je podjetja Atmel, Atmega 644P. Potem še vidimo, na primer, tu imamo drugi mikrokrmilnik, tudi podjetja Atmel, Atini 2313, ki se uporablja za merjanje hitrosti treh decimotorčkov, ki vrtijo osi. Tu imamo primer enega motorčka z IR senzorjem za merjanje hitrosti. Tu pa imamo še nekaj kosov končnega izdelka, končnega ogrodja, ki se bo na koncu, ko bo vse skupaj povezano, nekako izgledalo.